hvala rektor Pater Damjan Listič za uvodni nagovor. Za vse, ki ste na Večerni akademiji prvič, to so mesečni izobraževalni dogodki, potekajo vsak tretji torek v mesecu ob 20. uri v tej dvorani. Smisel pa je kakšen? To, da pridejo izbrani, kompetentni gostje in predavajo različnih aktualnih in zanimivih temah. So tudi del širšega programa oziroma kar poslanstva jezuitskega kolegija, da izobražuje, podpira dialog in povezuje. No in kot omenjeno, danes je z nami gospod Lojze Peterle, ki ga vsi poznamo, predaval bo pa na temo z naslovom Med spoštovanjem in skrajnostmi. Gospod Peterle je bil prvi predsednik slovenske vlade, ki je izpeljalo samosvojitev v letih 1990 in 1991. To je bil tudi podpredsednik druge slovenske vlade, dvakrat pa je bil zunanji minister Republike Slovenije. Razen tega je bil podpredsednik Evropske zveze krščanskih demokratov, predsednik slovenskih krščanskih demokratov, večkratni poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije, predsednik Komisije Državnega zbora za evropske zadeve, pa tudi član predsedstva Komisije za prihodnost Evropske unije. 4-krat je bil izvoljen za poslanca Evropskega parlamenta, kjer je bil med drugim pogosto član komitejev za zunanje zadeve in človekove pravice. Znotraj Evropske ljudske stranke pa je postal tudi član predsedstva. Gotovo je danes med nami gost, ki ima ogromno izkušenj s sodobnimi ideološkimi tokovi in njihovimi geopolitičnimi posledicami. Gospod Lojze Peterle, izvolite. Dober večer. Vesel sem in počaščen, da lahko podelim nekaj mojih misli o dostojanstvu in različnosti po 75 letih mojega življenja. Smejem se zato, ker mi je malo prej neka gospa rekla, da za 60 let dobro zgledam. Začel bom z eno zgodbo, ki se mi je pravkar zgodila. Zamudil sem ta prav avtobus, potem sem pa vzel taksi in sem mu rekel, naj me zapelje do cerkve svetega Jožefa. Sem rekel, veste, ki je to? Ja, je rekel, Viva Filip. Sem rekel, veste, da v vašem poklicu sem že srečal ljudi, ki ne vedo, kje je stolnica. Je rekel, jaz tudi ne vem. Taksist, rojen v Ljubljani, živeč v Ljubljani 60 let in ima približen vtis, čigava je cerkev na Travmostovju. Je rekel, niso uni frančiškani, jaz sem rekel, to so frančiškani. Torej, on ne samo, da ne ve, kje je stolnica, tudi ne ve, kaj je stolnica. To mislim, da je dobro izhodišče za pogovor o različnosti. Vidite, mi imamo lahko drug o drugem zelo različne in tudi napačne predpostavke. Jaz bi predpostavljal, zlasti po izkušnjah z londonskimi taksisti, ki 2 leti študirajo zemljevid Londona in ne boste povedali ulice, za katero ne bi vedel. Torej, tukaj pa imaš predpostavko, da ljubljanski taksist ve za ljubljansko stolnico. Ampak njemu se je zdelo to čisto normalno, da on tega ne ve, pa bi moral poklicno vedeti. Drugače so imela pa čisto zanimiv pogovor. Torej, eno od osnovnih dejstev našega življenja, našega teptanja zemlje je v tem, da smo si različni. Nekatere razlike so prijetne, so celo zaželjene, so lahko tudi vznemirljive, vse pa niso. In ljudje imamo, kako bi rekel, če gremo na raven narodov, lahko zelo različne kulture, zelo različne navade, zelo različne običaje, tudi različne vrednote, pa tudi različne geste. V nekaterih državah, če ti hoče prikimati, odkimajo. Pa ti misliš, da so proti tebi, kot so rekli, strinjam se s tabo.
Jaz o teh zadevah govorim, ker sem pač te različne kulture srečal, ne. In ko sem bil nazadnje v Bruslju, sem hotel dati roko rabinovi ženi. Ženi rabina, ki veliko dela v Evropskem parlamentu, je rekel: "Prostite, gospod Peterle, jaz sem vam že enkrat povedal, da žene rabinov se ne rokujejo z drugimi moškimi." Ne vem, kaj bi rekla Nika Kovač na to, ne. Ampak tako je. Glejte, ko je bil tukaj iranski zunanji minister, vam povem najprej hec, ker kvantiteta je tudi zanimiv pojem v svetu različnosti. Ko je tukaj pristal, jaz sem ga počakal kot zunanji minister, je rekel: "Koliko vas je že Slovencev?" Jaz sem rekel: "Okrog 2 milijona." Je rekel: "That's nothing." Torej, za njih, ki jih je 80 milijonov, koliko je to, on se je vprašal le, kaj jaz tukaj delam, če rečem. Ampak bi rad povedal drugo zanimivo zadevo. Iranski protokol, iranska manira ne dopušča oziroma ne dovoljuje, da bi se pilo vino za mizo, za katero so Iranci. In to ne velja samo v Iranu. Ko je prišel ta gospod v Ljubljano, s katerim smo imeli zelo različne pogovore, zanimive pogovore, ne, je njegov protokolist izrecno rekel, da minister ne bo sedel za mizo, na kateri bi bilo vino. Torej, oni uveljavljajo svojo kulturo tudi drugod, ne. Ti se moraš tukaj podrediti, ne. Ko sem šel pa jaz v Iran, se pa moja tajnica pa ena sodelavka so se pa oblekle po iransko. Mi smo pa izrazili spoštovanje do te kulture pač na naš način, ne. Ampak vam še hec povem, ne, mogoče ste kdaj v diplomaciji, kateri od vas ali celo ministri in tako naprej. Kaj so naši inovativni sodelavci naredili, ne? So namesto ene običajne mize so postavili 2 mizi in na moji mizi je bilo vino, na njegovi pa ni bilo. In smo zadostili pravilu, ne. Je bil pa isti prt čez obe mizi, tako da kdor ni vedel fin, da je mislil, da je miza ena, ampak bili sta 2 mizi, ne, tudi čisto rahlo ločeni, ne, in jaz sem pil vino, ne pa pil vodo, ne. Tako da, take stvari, zdaj sem malo na heco, ampak to so resne zadeve. Če teh stvari ne veš, če ne poznaš razlik, če ne poznaš vrednot in načel, ki so podlaga neki kulturi, ni treba, da šli zdaj recimo v Afriko, ne, ali pa Japonca, ne, se lahko zgodi, da živiš, da se ne srečaš s tem človekom, ker živi, bi rekel, tako drugače in so včasih tudi geste drugačne, ne, nasmehi so še kar v redu, ampak geste lahko pa že narobe razumemo, ne. Jaz bi tako rekel, nekatere različnosti vzamemo na znanje in se z njimi ne ukvarjamo, z drugimi imamo pa lahko težave. Eni so verni, drugi niso, eni so politično levi, eni so desni, različnih barv. In mislim, da imamo težave predvsem s tistimi razlikami, ki se nanašajo na življenje v družbi, ki so povezane z idejami, z političnimi koncepti in tako naprej. In vsaka družba na tej zemlji mora najti odgovor na vprašanje, kako živeti z razlikami. Prav vsaka. In na koncu dobimo ustave, dobimo zakone, dobimo podzakonske predpise, imamo pa tudi nenapisane zakone, ki tudi veljajo, ne, če tudi niso zapisani, ne. In odgovora na vprašanje, kako živeti v različnosti, sta v osnovi 2. Upam, da tega ne boste vzeli za poenostavljanje, za kakšno simplificiranje.
Jaz bi najprej govoril o totalitarnem odnosu do razlik. V totalitarnem sistemu nekatere razlike izrazito motijo. Zlasti razlike v pogledih na tisto, kar predstavlja oziroma zastopa oblast. Če se oblast, kot se je to v Hitlerjevem času zgodilo, odloči za vodilno raso, potem je dobro, da se pogledaš v ogledalu, kakšne barve si. Ni treba razlagati judovske zgodbe, 6 milijonov so jih uničili, pobili, tako ali drugače, ker niso bili prave rase, ker so bili pač na nek način drugačni. Ni nujno samo, da rasni princip je pač uvedel Hitler, Stalin in Lenin sta uvedla ideološki princip, komunisti so itak uvedli razredni princip, zmeraj je tle neki koncept, v katerem so eni ta pravi, dobri, zveličavni, eni pa niso dobri. Ali so potem drugorazredni, ali so kakorkoli. Vsekakor tisti, ki ne spadajo v te kategorije, če ti v komunizmu nisi pripadal vladajoči ideologiji, potem si potegnil kratko. In totalitarni režim ima nizko toleranco do različnosti. Verjetno ste spremljali, kaj se je dogajalo v Iranu, kako so tisto nesrečno žensko potolkali, pa še koga potem, in zadeve se še dogajajo, ampak tam je prekipelo in ljudje se preprosto pravijo, grem na ulice, ubijajo. Enako je bilo na Majdanu, jaz sem to spremljal, poznam ljudi, ki so bili na Majdanu v Kijevu in niso hoteli stran, so se pustili streljati, tako so bili prepričani v svojo stvar. Mi ne gremo, pa tudi če pade po nas. In v totalitarnih režimih je tako, da če si preveč drugačen, ti lahko tudi skrajšajo glavo. Najnižja stopnja je ignoranca, druga stopnja je diskvalificiranje. Jaz se spomnim, kako so nas preštevali včasih v šoli, kdo hodi k verouku. Jaz nisem razumel vprašanja. Pa sem v 6. razredu rekel, jaz nisem še nikoli manjkal. Tako piko naredilo, da je bilo veselje. Ampak so nas ves čas učili mračni srednji vek. Ampak zakaj vam jaz to razlagam? Ker nas neki ljudje v Ljubljani učijo danes spet isto. Govori se o fašistih, govori se o nacistih, sem pogledal na laž nekatere izjave aktualnih poslancev. Če te zanima zgodovina, resnica, ki ni nujno resnica nekoč edino zveličavne stranke, potem te okarakterizirajo, te označijo in si hitro lahko sovražni. In v takih sistemih človek ne velja prav veliko. In ne vem, koliko ste vi poslušali v srednji šoli ali na faksu o konceptu sovražnika. Kaj sociologov med vami, politologov? Zgleda, da ne. Ampak koncept sovražnika razumete. Ravno zdaj smo imeli predavanje o dr. Šumrada o slovenskem diplomatskem jeziku in se je tudi spomnil malo Napoleona. On je zelo trdo zastavil proti cerkvi in jo je imenoval za sovražnika. Da pa veste, kaj se dela s sovražniki. Sovražniki se ne govori, sovražnike se izloča, odstranjuje, če je treba, se jih seveda tudi likvidira. Ne vem, če ste kaj Stalina gledali po filmih, zdaj lahko gledate Mussolinija na nacionalki. Najprej so šli kmetje, potem so šli intelektualci, pa so šli oficiri in tako naprej. V milijone, prej smo omenili 6 milijonov Judov, pejte pogledati v knjige, koliko milijonov jih je šlo potem samo v Sovjetski zvezi. Tam niso samo posameznikov masirali ali pobijali ali stradali,
jih dajali v Sibirijo. Ne vem, če vi veste, ampak jaz sem tudi malo zgodovine pa geografije študiral. V času Stalina so premaknili cel narod, krimske Tatare, ki jih je bilo okrog 400 000, če se ne motim, so vse preselili v Sibirijo. Mislim, da se še zdaj vračajo, rekel, potomci nazaj. Skratka, to je odnos do različnosti. In vidite, tudi zdaj ne morem mimo te omembe, kaj dela Putin. On je proglasil Ukrajince za praktično so Ukrajinci in Rusi isti narod, bratski narodi, ampak ne vem, kako se stanki naredi brate in prijatelje. To so zmeraj, rekel, težka vprašanja. Skratka, v totalitarizmu razlika moti, zlasti kritičnost moti. Zdaj smo praznovali 20 let smrti Jožeta Pučnika, ki je preživel v stoletju samici. On je bil komunist, je bil v jedru sistema, ampak ker je mislil drugače, so mu hitro pokazali, da tako ne bo šlo in je moral potem še enkrat diplomo delati, ker tle mu niso hoteli niti diplome izdati in je v Nemčiji še enkrat študiral. Se pravi, čujem, če vam takele stvari razlagam, ampak ker v naših šolah o teh časih skoraj da nič ne zvemo, jaz vidim, ko hodim po šolah, mladina niti ne ve, ne sliši, da smo imeli vojno za Slovenijo in tako naprej, pa potem sem večkrat pedagoški. Sem študiral za profesora, pa učil sem pa sam en teden. V netotalitarnem svetu ali pa v demokratičnem svetu pa velja en drug princip. Robert Schuman, Adenauer, De Gasperi in drugi, so se predno so podpisali tisto prvo pogodbo o jeklu in premogu, torej so dali pod isto komando tisto, zaradi česa so se Nemci in Francozi večkrat udarili in so bile milijonske žrtve. Ampak predno so tisto podpisali, so se zmenili, da je človekovo dostojanstvo, spoštovanje dostojanstva vsakega temelj te nove evropske zgradbe. In tukaj, kjer so se tako zmenili, kjer je dostojanstvo zapisano v Lizbonski pogodbi, v Evropski listini temeljnih pravic, je nedotakljivost človekovega dostojanstva zapisana prva, v drugem členu je pa pravica do življenja. In zdaj, če ti spoštuješ drugega, pa se z njim pogovarjaš, pa ga ne preganjaš, ga ne zapiraš, ga ne streljaš, z njim sklepaš kompromise. V Bruslju je uspeh, oziroma je najbolj običajno, če ti vidiš v eni restavraciji, boljši ali slabši, dva različna človeka, enega desnega, enega levega, ali enega zelenega, enega liberalca, ker tam so navajeni, da se pomenijo, oziroma pogovorijo in dogovorijo in nekaj sprejmejo. Pa nas velja za uspeh, če si drugega odrinil, če si ga preprečil, če si ga onemogočil, če si podaril, kar je naredil on in ti delaš novo. Ne bi šel zdaj v zelo aktualne politične zadeve, ampak razumete, o čem govori. In spoštovanje človekovega dostojanstva je ena zadeva, za katero se tudi v Združenih narodih, ko so sprejemali splošno deklaracijo človekovih pravic in je evropsko stran zastopal filozof Maritain, ki je tudi v Sloveniji bil kar znan, zlasti po zaslugi gospoda Rebule, pisatelja Rebule, pa tudi kdo drug je dal kaj na njega. Torej, princip človekovega dostojanstva nekaterim ni všeč. Zato, ker ga tisti, ki so s tem začeli, povezujejo s transcendenco, ki je seveda zaznamovala močno evropsko zgodovino. In čim bolj jo izganjamo, tem slabše nam gre. To je moje prepričanje, rekel, življenjsko, oziroma to, kar zdajle gledam. In tle bi vam rad povedal
vsi vemo, slišimo Schumann, oče Evropske zveze in tako naprej, ampak Schumann je bil kristjan. Je imel nemško in francosko izkušnjo, bil je potem francoski premier in minister in tako naprej. On je predlagal tisto spravno izjavo med Nemčijo in Francijo, čemur se nekateri še danes čudijo, da je bilo to mogoče, na Balkanu ni mogoče, v Sloveniji ni mogoče. Skratka, on je bil kristjan, ampak ni nastopal z zastavo svojega škofa ali Vatikana. On je genijalen v tem, da je prevedel Kristusovo zapoved, ljubi svojega bližnjega kakor sam sebe, je on prevedel v politično govorico. In on je eden glavnih, bi rekel, zastopnikov spoštovanja človekovega dostojanstva. In v dostojanstvu nimamo tiste Cankarjeve zgodbe, ne vem, če je kdo bral njegovo črtico ali knjigo o človeku, ki je izgubil prepričanje. Tam se srečujejo ljudje, eden ima 20 cm dolgo prepričanje, eden ima 5 kg težko. Skratka, on se je pohecal s kvantitativnim pristopom. Skratka, če smo mi v dostojanstvu 1 proti 1, ni večjega ali manjšega dostojanstva. V dostojanstvu smo z vsakim 1 proti 1. In tega se ne da kupiti, tega se ne da prodati. Problem za neverujoče je, da verujoči dostojanstvo vežemo z unim, ki nas je ustvaril. Ker zaradi njega imamo dostojanstvo. Mi rekel se narodimo po svoji volji in tako naprej. Ne vem, to je zelo zanimiva tema, bi bilo fajn eno celo predavanje o tem narediti, ampak dajmo vzeti tole, da je pač dostojanstvo, v dostojanstvu smo si enaki. V vseh drugih zadevah smo si lahko različni, ampak spoštovanje dostojanstva je tudi temelj demokracije. Zato imajo stranke enakopraven status, možnost, da delajo, pač moč imajo v skladu s svojim rezultatom, ampak vsak ima dostojanstvo, tudi opozicija. In tukaj bi rad vendar nekaj rekel tudi o osamosvojitvi. Mi smo takrat, 6 strank smo se strinjali, da je treba vpeljati demokracijo in samostojnost. In smo rekli, poslej bomo vsi enaki. Tudi Jože Pučnik, ki ga kritizirajo tako kot meni, da ni bilo ilustracije, je rekel, zdaj ali poslej bodo vsi drugačni. Bomo imeli druga pravila, ki bodo temeljila na drugih vrednotah in načelih in bo pri nas drugače. Dobro, v tem bi rekel, da se je zmotil. Torej, vsekakor smo takrat formalno uvedli demokracijo in nismo imeli več samo ene stranke, ki se je imenovala Avantgarda in je imela vse prav in si lahko tudi privoščila vse. Mimogrede, a veste, koliko vil je imel Tito? 20, kaj ste, 10? 25. 25. Komaj hodil od ene do druge. Ne bom zdaj propagiral knjige o Jovan, ki jo je Omerza napisal. Lejte, ampak zdaj, če gremo mi malo naprej skozi tole dostojanstvo vsakega, potem pridemo do težkih vprašanj. Kdo je vsak? In kaj je življenje? In kdaj se začne človek? To so temeljna vprašanja, življenjska vprašanja. Zelo lepo in enostavno se sliši, vsako dostojanstvo, vsaka človeška oseba, ampak se začne oseba. Naša hčerka se je rodila pri 7 mesecih, pa je bilo vse v redu. Jaz sem bil nosilcem poročila v Evropskem parlamentu, ki je bilo kritično do Kitajske, v kateri takrat veljal red, da v 7. mesecu nosečnosti lahko država poskrbi za
prisilen splav. Injekcijo v nosečnico, detca pa stepejo, ne, oziroma tako je bilo še pred, mislim, da sem smel to pred 7 leti, ne, ker je bila politika enega otroka, zdaj so to spremenili, ne, ampak zdaj le čuti Kitajska posledice te politike in se tudi pri njih število prebivalstva zmanjšuje, ne. In bi vam rad omenil eno zadevo, iz katere boste razumeli, v čem je lahko problem, ne. Pred več leti se je začela ta terapija s tako zvanimi odraslimi celicami, ne, in najbolj dobre oziroma uporabne so celice iz maternice, ne, oziroma iz embrijev, ne. In je nemški Greenpeace vprašal, ali se lahko patentira rezultate, ki jih delajo, raziskave, ki jih delajo na embrijih, ne. To pomeni, da embrijo itak nima nobenih pravic, nobene zaščite, ti jih lahko sproduciraš z umetnim oplojevanjem, kolikor hočeš, in se potem z njimi igraš, ne. Jih tudi pustiš rast, dokler hočeš, pa jih zamrzuješ in tako naprej. To je velika tema medicinske bioetike, ne. No in Evropsko sodišče, ki je vrhovna ustanova, je takrat tako zvani Bristol, primer Bristol case, ga dobite na Googlu, ne, je povedalo, da se ne sme patentirati izsledkov iz raziskav embrionalnih celic, oziroma raziskav na embrijih, ne, ker gre že za človeka. Torej, oni sodniki, ne biologi, ne teologi, ne filozofi, ne vem kdo, so rekli, da se človek začne s početjem, ne. Jaz nisem še srečal nobenega profesionalca, ki bi si upal reči, da je bila moja hčerka en dan pred 7. mesecem, ko se je prezgodaj rodila, da še ni bila človek. Pa tudi za en dan prej si noben ne upa reči, ne. Jaz sem več ljudi to vprašal, kaj misliš, ja, ne, ljudje ne tvegajo, ne. Lani se je rodil eden, pri 4 mesecih pa je preživel, ne. Zdajle sem srečal, ne zdajle, pred 2 dnevi, ne, eno sopevko, ne, ki je vsa vesela, da je noseča, je rekla, že bije, ne, se že sliši, ne, se že sliši srce, ne. In zdaj, če take stvari razlagaš, greš v tem svetu že komu na živce, ker pravi, da vplivaš na čustva, ampak naše vprašanje je res, kdo je ta vsak, ki ima pravico do dostojanstva, in če se človek začne s početjem, kar mi verjamemo, ne, ali vsaj tako so nas učili, ne, potem je to dostojanstvo zahteva varovanje, ker sam ta začetek ne more ničesar, ne, zahteva varovanje, ne. In zdaj bom še eno zgodbo povedal, čas gre kar hitro, se bom držal danega mi časa, ne. Z eno našo političarko, ki je zdaj v vladi, smo imela enkrat debato na televiziji, kjer je voditelj Marcel Štefančič rekel, da jaz delujem protiustavno, ne, ker sem proti splavu, ne. Ne, sem rekel, Marcel, poglejte ustavo dobro, poglejte zakone, nikjer pri nas ne piše izrecno, da je splav pravica. Če bi šli Spomenko Hribar, ki je znano ime, slediti ali gledati, bi videli, da je napisala en članek, v katerem piše, splav ni pravica, je pa možnost pod določenimi pogoji. Tako se je s splavom začelo, tako se je tudi z evtanazijo začelo, ne. Danes je to zadeva poljubnosti,
kot je zadeva poljubnosti, izbira spola in tako naprej. No, in s to gospo, ki je, ne bom imenoval, je rekla: Lojze, moj trebuh je moj trebuh. Jaz sem to v parlamentu evropskem poslušal 15 let, ne? Z leve strani. Ne? In sem rekel: posluš, jaz razumem, verjamem, ampak imam zate eno vprašanje. Kaj pa, ko je v tvojem velikem trebuhu en manjši trebušček? A ima on tudi pravico do svojega trebuha, oziroma tisti človeček, ali ga ima od 3 mesecev, ali ga ima od 7 mesecev, ali ga ima od 3. tedna. Ne? Tako pridemo pol v težave in ne pridemo daleč. Pol se reče, ti se greš ideologijo. Ne? Ampak to je, veren, neveren, jaz mislim, da bi morali biti do tega zelo, zelo pozorni, ker če začnemo jemati spočeto življenje zgolj kot skupek celic, ampak vsako milijoninko sekunde je teh celic več, oziroma je drugače, bi rekel, človek nastaja tako rekoč zelo hitro. Ne? In jaz sem prepričan, da je danes nepozornost do začetka življenja, ki samo ne more veliko, da je to velik problem predvsem zahodne civilizacije. In sem eden od teh, ki trdi, da smo v veliki dekadenci, oziroma da padamo. Zdaj bi vam rad pa, da mi ne bo časa zmanjkalo, se moram spomniti pa še gospoda, ki mu je posvečena ta cerkev, ne? Različnost Kristusa. A bi kdo lahko v tem trenutku rekel, v čem je bil Kristus najbolj različen od tega, kar smo imeli ali vedeli prej? Kaj bi bilo to? Odnos do nasprotnika. Super, hvala. Prav to sem želel povedati. Torej, to je, glejte, ljudje pravijo, saj tudi ta religija, pa ona religija lahko najdete to in to. Ne? Ampak ljubi, ne samo ljubi svojega bližnjega kot samega sebe, ne? Ampak ljubi svojega sovražnika, nastavi drugo lice in podobne zadeve. Ne? To je tako različno od tega in je, kar smo poznali prej, tudi različno od Starega testamenta, čeprav Kristus ni bil revolucionar, je rekel, sem prišel postaviti dopolniti, ne pa podirati. Ne? Ta ljubi bližnjega imamo že tudi na začetku Biblije, ne? V Starem testamentu. Ne? In rekel, ta Kristus je zame kot politika zanimiv še posebej v svojem konceptu oblasti oziroma moči. Ne? Reč danes politiku, da če hoče biti prvi, naj služi drugim, ne? Je kako bi rekel, marsikdo, mislim, da vsi to razumejo, ampak ne bi rekel, da prav vsi to tudi delajo. Ne? On je namesto oblasti prišel, ali volje pomoči, recimo s kakšnim filozofom, ne? Je prišel z idejo služenja, ne? In je sam najbolj služil. On bi se lahko križa rešil z nasmehom, ne? In bi one, pravi, zakaj jih ni pa hipnotiziral, zakaj se je pa dal biti. Ne? Torej, človeku je pustil totalno svobodo, da so Boga ubili, kakor se temu reče. Ne? Vemo, kaj je pol sledilo, ampak on je vzel, ne, to, je tudi rekel, seveda očetu, naj se zgodi tvoja volja, torej on je bil totalno ponižen in pokoren, ampak moč je pokazal kasneje in od tega živimo tudi mi. Ne. Jaz mislim, da večjega
koncepta enakosti, ali kako bi rekel, večjega 1:1, kot ga je postavil Kristus, ki je rekel, drugi je glih toliko vreden kot ti. Ne postavlja se na drugega, vidva sta po dostojanstvu enaka. Torej, v sistem človekovih pravic ga ne vidim v tej moči, kot ta osnovna relacija med jaz in ti, kjer se seveda tudi dogaja kultura, politika in tako naprej. Glejte, jaz mislim, da bo spodobno, nekaj minut, če zmenili smo se za 45 minut, da jaz tole zadevo počasi zaključim. Glejte, mi ne samo, da imamo vsak svoje dostojanstvo in svojo različnost, imamo tudi vsak svojo odgovornost, kako s to različnostjo ravnamo. Jaz mislim, da smo zelo bogati ljudje, ravno zaradi človeka, o katerem sem govoril prej, ki je govoril o Božjem kraljestvu. Oni so ga želeli za zemeljskega kralja, njega to ni zanimalo, on je kazal drugam, in vemo, kaj je menil z nebeškim kraljestvom. Tako da jaz bi rekel, da živimo v eni družbi, v kateri se koncept sovražnika še ni pospravil, oziroma je še prisoten. Jaz sem se nekoč pogovarjal s takrat še številnimi komunisti, s takimi, ki so doživeli drugo vojno in vse okrog nje. In se je z njimi dalo pogovarjati, ker so vedeli, kaj se je zgodilo, in so imeli vsaj nekateri tudi malo moralnega mačka. So tudi vedeli, kaj je bilo narobe. Veste, v Rogu se je dolgo govorilo, da tega ni bilo, dolgo se sploh ni govorilo, potem se je priznalo, da je bilo, potem so rekli, da je bila napaka, šele veliko kasneje smo prišli do tega, da je bil to zločin. Zdaj pa vidite, da se ta država ne more zmetniti, ki bodo ti nesrečniki, med njimi številni vaših let, ki bodo pokopani. Skratka, mi se ukvarjamo s to, kako bi rekel, s tem konceptom sovražnika, z eno polarizacijo, ki jemlje v bistvu energijo in nas v marsičem blokira. In v teh zadnjih minutah bi vam rad povedal, da sem vprašal enkrat finskega, že pokojnega ministra za gospodarstvo, ki bil tudi prej v času bila skupaj evropska poslanca, sem ga vprašal, v čem je vir finskih uspehov. Oni so imeli v začetku 90-ih let, so imeli 25% nezaposlenih, strašne razmere, nemogoče, pa so se pa skupaj vzeli in so začeli postajati vodilni na številnih področjih. In glede so rekli, najprej moramo delati z učitelji učiteljev, pol pa naprej. Tam imate inovacijo v svetovnem vrhu, vzgojo in tako naprej. No in je rekel, tri stvari so bistvene za naš uspeh. Zgodovino smo opravili leta 1945. Zgodovina nas ne deli več, nas ne matra, ni vprašanje. Je rekel drugič, imamo realen ali realističen socialni dialog. Socialni dialog pomeni pogovore med vlado, delodajalci in delojemalci. Je rekel, pri nas nihče ne licitira navzgor, če ne ustvarimo. Je rekel, mi se zmeraj pogovarjamo samo o tem, kar ustvarjamo. Poglejte pa nas, kaj se dogaja. To je bil tudi jugoslovanski princip. Vedno je imela distribucija prednost pred kreacijo. Je rekel, tretja stvar, je pa ta, da je meni vseeno, je rekel, jaz lahko spim tudi, če je levica na oblasti. Je rekel, ker mi se strinjamo na Finskem v bistvenih zadevah. Mi se strinjamo, kaj je za Finsko dobro. In mi, ko gremo na volitve, je rekel,
tekmujemo po istem programu in pravimo, mi bomo isto naredili boljše kot oni. Ne? Oni ne podirajo. Ne bom prav razlagal, kaj se pri nas dogaja, ampak pri nas je veselje, če drugega odstraniš. Pri njih je pa veselje, če ga vključiš, če lahko skupaj nekaj narediš. Pa imajo seveda tudi tam opozicijo in tako naprej. Glejte, jaz mislim, da sem tale čas porabil, malo sem hitel, ker sem vam želel veliko povedati, ampak upam, da ste razumeli v osnovi, kaj sem vam želel povedati in vam želim, da bi se držali linije, ki se napajajo iz spoštovanja človekovega dostojanstva. Če se spoštujemo, se pogovarjamo, sklepamo kompromise, gremo tudi skupaj kaj popiti, na Dolenjskem rečemo, a greš na 2 deci, oziroma gremo na 2 deci. Jaz še vedno to propagiram, mislim tudi začeti z enim dialogom na visoki ravni, v katerem bodo sodelovali vedno različni ljudje. Mi moramo najti pot iz te polarizacije, ki nas ne krepi. Vojno imamo nedaleč stran, v Zagrebu je že pristal brezpilotni avion, ki je imel eksploziv. Ne vemo, kaj bo s to vojno. Imeli smo pa že vojno, jaz pač žal to izkušnjo imam, ampak ta, ki je v Ukrajini, je hujša. In zato je pomembno, ali mi krepimo našo medsebojnost in njeno kvaliteto, ali se bomo pa še naslednjih 100 let samo, pravijo na Dolenjskem, rukali. In jaz vam želim, da bi prispevali k temu, da bi bila Slovenija malo bolj nasmejana, malo bolj nasproščena in malo bolj sodelujoča. Hvala, da ste me tako dolgo poslušali.